Dobar dan. Kot vidite, smo se ponovno sestali s predstavniki poklicnih gasilskih enot in gasilskega sindikata, ker še naprej iščemo rešitev in danes lahko z veseljem povem, da še naprej ohranjamo optimizem, da smo ponovno zbližali stališča, da smo našli tudi nekaj konkretnih smeri reševanja tega vprašanja in zato v prihodnjih dneh pričakujemo tudi predloge, ki smo jih danes na načelni ravni dogovorili, bolj konkretno pa ta trenutek ne bi želeli o njih govoriti zaradi tega, da jih najprej natančno uskladimo, pa vendar se kaže možnost, da bi ob upoštevanju notranjih razmerij, ki veljajo znotraj gasilske organizacije in tudi primerljivosti z ostalimi sindikati v javnem sektorju oziroma poklicnimi skupinami v javnem sektorju, lahko našli nek kompromisen predlog, ki bo dejansko omogočil gasilcem učinkovito organizacijo, delovanje pa tudi ustrezno nagrajevanje. Mogoče samo toliko z moje strani. Prosim. Ja, v imenu sindikata poklicnega gasilstva lahko povem, ne, da nas današnje srečanje z predstavniki vlade do neke mere, ali pa bom rekel, v večji meri je lahko zadovoljilo, ne, predvsem smer, v kateri smo se pogovarjali in na koncu, bom rekel, tudi dogovorili. Ne. Dogovorili v smeri tistih prave, se pravi, smeri prave rešitve, ne, ki jo bomo, bom rekel, oblikovali v naslednjih dneh, nekako je bilo rečeno, v naslednjih 2 dneh. Gre za neka pač izhodišča, ki bodo omogočala, bom rekel, zaključek tega pogajalskega procesa in umestitve, se pravi, poklicnih gasilcev v plačne razrede, ki na nek način ne bi rušila naših razmerij znotraj naše dejavnosti in pomembno pri tem seveda tudi razmerij z nam primerljivimi poklici pooblaščenih uradnih oseb. Tako da naši argumenti so bili danes vladni ekipi pač predstavljeni, natančno, kot taki tudi sprejeti in to je bila nekak osnova za ta skupni dogovor, da se oblikuje to, bom rekel, čisto konkretno možnost, da zaključimo z temi vsemi aktivnostmi in našo kolektivno pogodbo. Toliko. Nika Benedik, Radio Slovenija. Zanima me, ali ste govorili zgolj o plačnih razredih ali tudi, kar je že dolgo pripomba gasilcev, o dodatku na stalnost, ki da ga gasilci dobite šele po 10 letih, drugi po 5, in pa o dodatku za vodenje. Skratka, je v igri vse troje, da bi se na ta način zdaj celostno uredilo. To so, mislim, da bile vaše pripombe, da ste neprimerljivi z drugimi. Hvala. Ja, smer današnjega dogovora gre v tej smeri, ne. Se pravi, da se dejansko pač položaj poklicnega gasilca znotraj tega plačnega sistema uredi celostno, kar pomeni tako z plačnimi razredi, torej osnovnimi plačami, kot tudi dodatka za stalnost in vseh ostalih, bom rekel, dodatkov, ki so jih deležni naši kolegi v teh primerljivih dejavnostih, se pravi, pooblaščenih uradnih osebah, torej tudi v smeri tega dodatka za vodenje. Hvala lepa. Hvala. Nasvidenje. Ja. Srečno.